in potem je prišel pa oče po nas. To je moralo biti tam nekje konc julija meseca, namreč njihova zgodba je druga, ne? Njihova zgodba. On je takrat prišel po nas, da speje domov. Kakšna je bila pa njihova usoda v taborišču? Oni so bili, torej to taborišče je bilo vir poceni delovne sile. Tudi Mađari so te mlade mobilizirali v vojsko. Delovne sile niso bili stroji tako kot danes, je primanjkovali in naši so delali tam torej prišli so po njih z veleposestev in so tam delali kmetijska dela. Mama je delala, enkrat tudi je bila tovarna sladkorja, v Šalvaru je bila tovarna sladkorja. Nekatere je celo Benko vzel ven, tiste, ki so bili tisto čas pri njemu na delu, Golbaškovci je vzel ven, pa so bili pri njih celo eden od njih, od enega od teh, sem imel prvo informacijo o spopadu na Vaneči. So bili tam blizu in ko sem mnogo let pozneje zdaj le prebral v knjigi, popolnoma tako kot sem od 45 leta videl, je tudi to bilo opisano noter v knjigi. Ne? Torej, oni so bili po celi delovna sila, tam so delali. Konec 44 leta, ko so pa že potem ruske čete prišli že do Budimpešte in tudi mi že osvobojeni, so pa te, točno ne morem reči, kdaj je bil november, december, kdaj so jih pa pobrali in so jih odpeljali v Rechnic, to je rob Burgenlanda, to je nad Kösegom, in jih predali Nemcem za gradnjo torej strelskih jarkov in tak vojaških obrambnih naprav na začetku tega Gričevja. Burgenland se tu začne spenjati gor. Tu so naši potem kopali te strelske jarke do konca marca 45. leta. Rusi so se približali in potem so jih tu so bili tudi ruski ujetniki, tudi Židije so bili, to je bila cela linija, to se je kopalo menda od Radgone pa gordo, cela linija se je to kopala in potem jih peljajo v notranjost. Njih so pobrali, dali so vsakemu štrucu kruha in gremo v notranjost jih peljajo. Rusi so obstreljevali z letali, bombardirali so grad, ni več grada v Rechencu. Bombardirali, stražari, ki so jih peljali, so menda bolj gledali na svojo varnost kot na te in ti v mraku so prišli tam v gozdno območje in samo lepo je tista kolona, ki so gnali, kar skopnela. Zdaj ne vem dokoliko, ampak naši so bili med tistimi, ki so prišli tja v gozd. V gozdu so bili pa Rechničani, Nemci, Avstrijci, ker je tam vojska, torej fronta, je bila in so se tam umaknili, moj oče je znal nemško, pa si je začel tam pravi, kak si je tam malo sisti vej, to je bil zadnji dnev marca, nekaj narediti, neko pravi, tako so se Nemci tja zraven rivali k njemu, da če Rusi pridejo, da bo imeli kakšnega govornika, da bo brano. No, niso prišli tja, ampak potem je enkrat utihnilo zunaj in so šli 4 fanti gledati, kaj se dogaja ven iz gozda. Prijejo tam na rob in naletijo na rusko patroljo, izvidnico, kaj je bila. In povejo, kaj je. Jaz so ruki se rekli, dobro pravi, dajte, koliko vas je, zberite se tu, na tem mestu, ko bomo mi začeli streljati z enega brega, zasedli so te strelske jarke, ki so jih naši kopali Rusi, so Nemce vrgli na drugi stran, pravi, ko bomo mi začeli streljati, vi po dolini ven. In točno tako se je zgodilo. Tako so dejansko pod ruskimi streli se naši rešili v ozadje, no potem so Nemci streljali pozneje, samo to so bili že daljši. To je bilo potem, 1. april je bila velika noč, 1. aprila so moje prišli v Sombathelj, oče pa mama pa še eni. So se držali skupaj, so prišli v Sombathelj, tam v eni hiši zapuščeni so naši, mama je najdla, ne vem, če 1 ali 2 jajci, to je bila hrana, ki se je tam dobila in potem na pot, oče je najdel nekje karto železniške, te, ko imamo skico železniške proge, ko imajo. In je videl, pa to ni tako hudo, si je s svinčnikom zarisal črto, mora iti preko Kermenda, Zalevi, domov. In pride do Kermenda,
most čez Rabo porušen, tu so jih pa Rusi potem rekli, vi naprej ne morete, ajte vi lepo z nami, 2 moška sta bila, ali 3, pomagati nam graditi most, ženske pa tam urediti hiše, ne vem, tam, kako bi stanovali. In tako je bilo in tam so jih, ne vem, 2 dni ali nekaj takega zadržali. In potem so rekli, zdaj most so naredili, pravi, zdaj pa lahko greste, Prekmurje je osvobojeno. Ker so rekli, ne morete tega, kaj je fronta. In dejansko so moji prišli domov 6. aprila, torej 45. leta. V naši hiši je bil sosed, človek iz Radmožajec, Mađar. Oni so že vedeli, zdaj, da je konc, kaj bo, verjetno pridejo in so se odselili, on pa je ostal doma, to je na pragu, pričakal očeta in mamo, ne, skupaj. Ja, pravi, oče se mu je zahvalil, da je očuval hišo, takšno, kak je pač bila, ne. On je pa bil potem šel domov, pa smo ostali prijatelji pozneje se uviskovali vse to, ne, tako da tu s te strani je bila zadeva v redu, na Muri je bila pa fronta, še 5 tednov potem, ne, po 4. No, oče se je potem javil takoj oblastem drugi dan. Dobrovnik so ga poslali v Tudniče, Dravcu in tam so mu dali mađarski vojaški plašč, pa puško, pa municijo, pa še eden, Matešenski je bil pa doma in ona 2 sta bila potem neka predstavnika oblasti, narodna zaščita, nekaj takega. Tako da so se Rusi tudi na njih uporabljali, so upoštevali. Ne? No, to je bila njihova zadeva in on je potem, do nas pa se ni dalo priti, prvo je bila še fronta, potem je bil konc vojne, prometne povezave so bile pa trgane. To smo v filmi videli, ko so Nemci orali proge. So imeli za lokomotivo pripeljal veliko kljuko in so švelerje, torej pragove, so preorali, da je šlo narazen. No, ta del tu slavonski je bil malo boljši, mostovi so bili porušeni. Odpisal bom nazaj glede, v glavnem oče je nekega dne tam julija prišel po nas, potem je šel v Apatin, k bratu, ki je bil tam v šoli, je brat rekel, jaz sem zdaj tu v šoli, jaz bom tu ostal, ne bom, moram končati, kaj bom zdaj to. Dobro, potem smo mi 3 šli. Zopet je bila, zdaj bila pa nedelja, 4. avgusta, popoldne gremo na vlak, zdaj oče je prišel po slavonski strani, preko Virovitice, Osijeka, preko Baranje, peš, preko Donave z brodom in potem z vlakom do Sivca. Zdaj, oni so pa vedeli, ker prednje smo bili osvobojeni, smo si pisali. Tako da oni so vedeli, kje smo starši. Tudi pakete smo pošiljali. Zdaj, če so jih dobili ali ne, ker so bili zunaj in delali zunaj, je pač nekdo drugi dobil. No, zdaj je on prišel po nas, nekaj časa smo potem tam bili in potem se odpravimo 4. avgusta, nedeljo v Sombor prvo. Z nami ne more tam peš čez barjarjo pa to vse, on se pozanimal, kje kaj je, kako se gre, pa moral si dokumente imeti. In potem v Somboru, tam na organe oblasti, oni so nas hrano, pa to so nam Srbi dali, meni so dali še blago za hlače, pa tak. Zdaj pa, če nosiš hrano, takrat se je tudi švercalo, ne, veš, to je konc vojne. In ker smo nesli preko svoje potrebe, bi nam lahko še kje vzeli, torej moral si imeti potrdilo. No, to smo dobili, prenočili v Somboru, drugi dan dobili to, gremo v Novi Sad, stran od doma. V Novem Sadu prenočimo, preko Novega Sada drugo jutro do Donave, tam z brodom Petrovaradin, Skela. Tam smo čakali, da je prišel vlak. Je prišel vlak po nas je peljal, da vem, ne dolgo. Samo moral bi zdaj preveriti, kje so, je predor porušen bil. Dol z vlaka, preko tistega, da vem, 3 km ali koliko smo hodili peš, tam nas je čakal drugi vlak, ki nas je peljal v Staro Pazovo, 35 km od Beograda. So je sred stalo, da čakamo, tam prenočimo zopet. Kdaj vlaki so prišli brez voznega reda, natrpani odbijači na stopnicah, živinski vagoni, potniških niti ni bilo. Ne moremo gor. Končno so se potem enkrat zvečer zrinili, drugi dan, ne.
Potem smo šli z vlakom, ta progo so nemški ujetniki, saj smo jih videli, ko so sporedni, to je dvotirna proga, to so usposobili, vendar hitrost vlaka je bila takšna, da smo tukaj pozno popoldne šli, se celo noč vozili in drugi dan zvečer prišli v Zagreb. Počasi, ne? Tu nismo manevrirali, ampak ker je proga bila pač nesigurna. V Zagrebu smo prenočili, potem do Varaždina, v Varaždinu spet most porušen, čakali z brodom čez, nas je čakal vlak iz Čakovca, prišel pri nas, nas je pripeljal do Murskega Središča, je bil spet večer z brodom čez, potem smo v Petišovcih prenočili in smo prišli v soboto v Lendavo. Torej, od nedelje do sobote smo potovali, to zdaj je 6 urah pridem z avtom brez problema, ne? Zdaj pa doma je bilo pa tudi tako, hrane dejansko nismo, to je nekaj UNRWA dajala neka pomoč, ampak to je bilo vse tako bolj bogo. Mi smo prišli zdaj avgusta, ker so pa naši bili aprila, so potem že krompir takrat posadili, tako da nekaj krompirja pa nekaj tega je bilo. Potem je prišel oktober, ko je bila koruza, je potem koruza bila, tako da to je bila potem glavna naša hrana, vse do druga leta, ko so se potem zadeve malo v tem pogledu normalizirale, da smo potem pa seveda začela šola, potem smo šolo šli. In začela se je šola, če vas mi vprašate tukaj, kako je bilo zdaj? Vi ste se seveda tudi šola, no, glede šole moram pa to reči, takrat nismo imeli varuha otrokovih pravic. Zdaj, jaz sem bil pri tej ženski v Bački goden za šolo. Imel sem 6 let in pol, recimo, ne, če sem februar rojen, jesen, recimo tako. In me je peljala, tam smo pa imeli srpske in mađarske šole. Ja, to so imeli tudi skozi, tudi pred vojno so imeli Mađari svoje šole srpske in zdaj tudi imeli. Pelje me v srpsko šolo, kaže ne može. Oni mene morajo sprejeti, nisem Srb, nisem pravoslaven in sem iz taborišča. Dobro, ona pelje me v mađarsko šolo. Zdaj katolik sem lahko, ajde. Ali nisem Mađar, pa sem iz taborišča. Pa me niso vzeli oni. Tako sem jaz ostal, da nisem hodil v šolo. Toda rekel sem, da sem imel prijatelja, Srba Duška in Mađara Mikija. In Srb in Duško, on pa je hodil v šolo. In pride, zdaj, kdo je dal pobudo, kaj, jaz zdaj ne vem, kako je točno že bilo, v glavnem odločil sva se, da se jaz naučim pisati. In tam, te široke ulice, ko to dež izpere, tam rob, kjer ne vozijo vozila, je ta zemlja taka lepa, se da na njo pisati in tam sem se jaz učil abecedo, cirilici. Tako da sem se naučil cirilico pisati od Duškota na blatu. Tako da potem sem jaz to osvojil, že vem, da sem potem 45 leta je bil koledar, knjiga koledar v cirilici. In vem še, da sem potisto jaz že malo čital in tam je bila tudi prve slike, sem videl New Yorka in Penstein z belih, pa Toerski most londonski, pa to je bilo notri, da sem jaz te zadeve že kar tako bral. Zdaj sem pa prišel sem seveda prvi razred. Kako je bilo? Pridemo šola v Radmožancih. Tu smo Slovenci iz Kamovec, Mađari pa iz Radmožanec. Dobro, to zdaj ni bilo za nas bistveno. Na pragu 15. oktobra je to bilo, to sem potem pospričeval, ugotovil, 15. oktobra se začel pouk. Tam ena punca prijazna, lepo nas povabi, v slovenščini, mađarščini, v razred. Potem smo prišli, potem prvo je bilo, molimo, zdrav, Oče naš, pa zdravo Marijo zmolimo. Potem smo šli po redu, pa potem je bilo pač pouk, kaj je bil, kaj smo pač delali. Smo imeli Titova slika je bila gor, pa Stalinova slika na sredi je bil pa križ. Tako, šoli. Ja, to je bilo do 49. leta. Do resolucije Informbiroja, oziroma že takrat pozneje, ne. No, tu potem seveda, jaz sem nekaj mađarskega vedel od Mikija, ki je on bil Mađar.
Ne? Ja sam bil z njimi, smo se, tako, pa še mađarske pesmi, še one takve vojaške. Sem se tam naučil, ne, marsikaj. No, tako da tu, kar se tiče našega sporazumevanja, ni bilo nobenega problema. Kaj vas je mati vprašala, kako je bilo s tistimi navodili? Ali vas je mati vprašala, ste spoštovali njena navodila? Ne, Ste pa šli nazaj? ni me. Ne. Nobenega zaslišanja ni bilo. Veseli smo bili, da smo prišli vsi skupaj. Ne. To je bilo. Kako je to izgledalo? Mama vidi 4 otroke, ima in... Po 2 letih. Pa, takrat jaz vem. Ještě malo, ne, z mamo, to, ja, pa dobro, objem je bil, pa to je bilo, ne. Z očetom skoraj, mislim, tak je bilo kar malo, oče me je objel, poljubil, ne. Meni je bilo kar malo tak nerodno, nisem bil navajen take nežnosti od njega, ne. Ja. Kaj pa sestrica? Sestrica, pa... Ja. No, brat je ostal tam, to se je reklo. Ja, sestrica, ja. Sestrica je prišla domov. Ja, veste, sobota je bila, ne. Zdaj pa oni, ko so prej bili v hiši, kaj so tam nekaj pustili v šali, pa mama, so šli na njive delati, da so čim prej, kaj je bilo treba narediti, ni gledala na neki red v hiši, ona sestrica je bila v hiši, kaj je bilo vse na svojem mestu. In prvo, kar je prišlo, pa je to je videla, kaj treba, da pospremamo, da mora pospravljati. Tak je rekla, to je bil, prvo je bilo, da je tam šla, pa je tiste čistila skupaj, ne vem kaj še, ved nosila, to je bilo, nič posebnega, ne bi rekel zdaj, ne. Ja. Kaj pa tisti sosed, ki vam je čuval hišo, ne, ki je bil Mađar, kaj se je z njim zgodilo, je po vojni, je bil zaprt? Ne, ni. Čujte, družine so bile številnejše. No, moram reči, te zadeve so širše, ne. Moji starši so prišli izpod fašizma. Zapustili so Primorsko 29 leta, je oče odšel. Tam so vršili nasilje nad Slovenci. Ko so prišli sem, ne, so lahko razumeli tudi, kako se Mađari počutijo tu, ne. Tako da naša vzgoja domača je bila vedno take vrste. Ti spoštuj, tako so rekli, ljubi svoj narod, spoštuj druge. Ne? In ko sem rekel, oče se mu je zahvalil, na Pince Maroku so rekli, da so našli izropane hiše. Ne? Ja, mogoče biti, dobro, se ne vem, kaj izropano ni moglo biti, ne, ampak dobro, kakoli že, ne. Nam ni nič, če v hiši nekdo stanuje boljše, kot če je prazna, ne. In pravim, pozneje, pa on je prihajal k nam, takrat se je hodilo peš, on je šel v Dobrovnik po opravkih, pošto, ne vem, urad kakšen, karkoli, pa je šel mimo grede, se vstavil, pol smo že imeli vino, mislim, da poznejša leta, ne. Pa je potem pač kakšne pijače, pa malo smo si kaj povedali, kakšen spominov budili in tako. Ne. No, kot sem prej omenil, naši ljudje so bili poceni delovna sila, ne cena, poceni delovna sila. Nekateri so potem, je tudi Benko, torej podjetnik iz Murske Sobote, vzel na svoje vinograde, da so Gormačkovci delali. Med njimi je bil tudi Jože Mihelj, eden od naših doma, sicer po poreklu iz Vipavske doline. Vinogradnik je bil že gor in to so te se razumeli. On je, zdaj mislim, da je to bilo 10. aprila, osvojitev, kot sem rekel, je bila 10. aprila, tu nekje, je on prišel z Goričkega domov, da vidi, kakšno stanje je tu. To je bilo pa, na Muri je bila pa fronta. In te vasi, to so bili Rusi. On prije domov, svojo hišo, polno Rusov tam. Šel prije tja, Rusi njemu, kaj tu išče? On ne. Pa je rekel, jaz sem prišel domov. To je
nekaj desetkrat sem to zgodbo slišal od njega, ko smo ličkali koruzo ali ko so bila taka dela. Jaz sem prišel domov. Kak domov? Odkot si prišel? Ja, pa pravi, bil smo v taborišču, ja, so nas, kdo te vas je interiral? Ja, pravi, pa Mađari so na interiral. Kateri? Poznaš katerega? Zdaj pa vse posod se najde. In rekel sem, da 28 družin je bilo mađarskih v Kamovcih. 5 jih je bilo pa takih. Drugi so bili pa čisto v redu. Za 5 pa bi rekel, da ne. Nekateri so se najdli potem pozneje v Filovcih, pa nažalost tudi njihove družine v Hrastovcu. Je rekel, ja, pa poznam, ne, gremo postreliti. Oni so pa pijačo imeli, Rusi, gremo pa jih postrelimo. In zdaj on razlaga, jaz pomislim, ne, to seveda to grejo sekunde, pa dobro, saj niso bili vsi v redu, ampak vseeno sem se vrnil iz taborišča, smo prišli živi nazaj, ne, pa smrti ne zaslužijo. Ja, ampak se nimam kot tresti. Gremo postreliti. Medtem tisto, oni so v loncu so odnosili vino iz kleti, saj je poznal klet svojo, je vina zmanjkalo. Je rekel, dobro, grem jaz po vino, prenesem pa bomo šli. In on dejansko gre v klet, natoči v lonec vino, tam so ruski vojaki bili zunaj, enemu je dal, tisti lonec je rekel, ne nese noter vino, on pa beže na Goričko. Čez tam ograje, plotove in čez. Torej, na ta način se izognil možnemu masakru. On, prvič sem to zgodbo slišal pri ličkanju koruze 45 leta. Potem pa še veliko krat pozneje. Odrasli, ki so bili zraven, nekaj so bili vsi smo odobravali njegovo dejanje. Nobenega maščevanja, najmanj pa kakšno tako grobo. In do današnjih dni, zdaj so seveda že potomci, do današnjih dni nikoli nikomu ni nič očital, pa bi imeli nikdar in živeli čisto normalno, tako kot se mi ljudi spodobi. Lahko bi bil to nalog tudi za Slovenijo. Hvala.